Zdravo. Tvoje ime je tvoj priimek, s katerim športom se ukvarjaš in pa zakaj si se včlanila v Mastercard Športna akademija? Sem Ira Trontelj in ukvarjam se s košarko. V akademijo sem se včlanila zaradi tega, ker mislim, da mi bo vso pridobljeno znanje pomagalo na moji športni poti in ker me v bistvu vsi temelji, ki jih Športna akademija nudi, zelo zanimajo. Kakšen quote, kakšen pregovor, mogoče kaki drive poseben, nekaj, kar te stalno motivira ali pa se spomniš takrat, ko ti je najtežje? Če bi se morala odločiti za enega, bi se verjetno odločila za quote Kobija Bryanta, in sicer Always be a kid. Torej pač, ko si na igrišču, poskušaš uporabljati svojo domišljijo, kreativnost in se samo zabavati. Ker košarka je igra. Res je. Kljub temu obstaja ogromno ljudi oziroma ogromno športnikov, ki sicer v športu uspejo, pol pa je ogromno takih, ki ne. Kaj misliš, zakaj je temu tako? Mislim, da so razlike v tem, ker so nekateri bolj predani, nekateri malo manj. Torej, razlike so v tem, kdo se temu posveča, kolikokrat na teden, koliko ur vloži v delo, v treninge, v sam šport. In pomembno je tudi, bi jaz rekla, tudi prehrana pri tem, pač vsi zunanji dejavniki, ne samo pač kot sam šport, da so zelo pomembni na tej športni poti in moraš to vse upoštevati, če hočeš pač uspeti. Res je. Pri tem se včasih sprašujemo, kaj so naše slabosti in kaj so naše prednosti. Kaj so tvoje prednosti in kaj so tvoje slabosti? Jaz bi rekla, moja prednost je, da grem na vsak trening z velikim veseljem, nikoli mi ni težko na trening in na tekme. Ni se mi težko zbuditi, da naredim trening oziroma iti pozno spat, da ga dokončam. Tudi sama športna prehrana, nimam probleme s tem, pač rada jem zdravo. To je vedno tak, ne. Zdrava športna prehrana, ne. Kak McDonald's pa včasih paše. Ja, res je, včasih se tudi zgodi, da bi temu lahko rekla kakšen cheat day, kakšen dan v 2 tednih v tednu se tudi zgodi kakšen McDonald's, ampak zraven naročim solato, da malo ublaži to. Glede na to, da je 6 temeljev, vseeno obstaja po vsem, kar sva si povedala, verjetno neka panoga, nek temelj, v katerega polagaš svoje upe oziroma v katerem verjetno lahko najbolj napreduješ. Kaj bi lahko bil to zdaj? Definitivno športna psihologija. Imam veliko problemov s stresom, še posebej pred tekmami in mislim, da bi mi tukaj na tem področju to najbolj pomagalo.